Lepo pozdravljeni na današnjem spletnem seminarju Zaščitite svoje podjetje pred spletnim kriminalom, na katerem nam bo specialist za kibernetsko varnost pri Telekomu Slovenije Dalibor Vuković predstavil pomen prediktivne kibernetske varnosti, katerih napadov se kiberkriminalci v zadnjem času najbolj poslužujejo, ter na kakšen način lahko preprečimo škodo, ki bi nastala ob morebitnem izvedenem kibernetskem napadu. Predavanje bo potekalo približno 30 minut, nato pa bo naslednjih 15 minut Dalibor na voljo za vsa vaša vprašanja. Le-ta lahko zastavljate v polju chat oziroma Q&A in potrudili se bomo, da bomo nanje v največji možni meri odgovorili. Vkolikor bi morali današnje srečanje zapustiti predčasno, pa nam vprašanja vedno lahko pošljete na naslov poslovna.prodaja@telekom.si. Na tem mestu vas tudi obveščam, da se današnji spletni seminar snema, posnetek le-tega pa vam bomo poslali v prihodnjih dneh. Da ne izgubljamo besed in preveč našega dragocenega časa, k besedi kar vabim današnjega predavatelja Daliborja Vukovića. Dalibor, izvoli, beseda je tvoja. Mojca, lepa hvala za to predstavitev. Jaz se bom poskušal v 30 minutah osredotočiti na tiste najbolj bazične, osnovne ali recimo osnove spletnega kriminala in pa na neko zaščito, ki je trenutno priporočljiva v teh časih, v katerih živimo. Seveda v 30 minutah ne bom mogel vse razložiti, bomo pa zastavili neko osnovo, ki bo potem mogoče izhodišče za nadaljnja vprašanja. Jaz se bom vsem opravičil, ker ne bom se skozi gledal v kamero, namreč moj zaslon je desno od kamere in na njemu potekajo slajdi, tako da če ne bom gledal v kamero, to ne pomeni, da ne mislim na vas, ampak enostavno gledam slajde, ki so desno. Ja, kot je kolegica, sodelavka Mojca rekla, jaz sem Dalibor, sem etični heker in sem plačan za to, da zagrenim življenje zlonamernim hekerjem. V stroki sicer imenujemo te zlonamerne hekerje krekerji. Torej, kreker je neka negativna konotacija, saj je poslanstvo krekerja imeti korist od nekih nezakonitih opravil, za razliko od nas, ki se pa trudimo torej, z istimi orodji, z istimi načeli, principi, delovati etično in pomagati širši skupnosti. Sam spletni kriminal je dejansko nek prekršek oziroma kaznivo dejanje, ki je storjeno s pomočjo računalniške opreme, torej čisto odvisno od nekega predznanja napadalca. To se lahko vrši na neko sodobno tehnično metodologijo ali pa s pomočjo socialnega inženiringa. Mi se danes ne bomo veliko ukvarjali z metodami ali tehničnimi ali socialnim inženiringom, ampak bomo predvsem poskušali ugotoviti, kaj je tisto, kar je za vas kot uporabnike najbolj smiselno. Verjetno bomo v nadaljevanju, če bomo časovno uspeli, omenili, kaj pomeni nek tehnični pristop k napadu, za razliko od nekega psihološkega pristopa z uporabo socialnega inženiringa. Vem, da je danes kar nekaj slušateljev, tudi mojih stanovskih kolegov, pa da te zadeve precej dobro poznajo. Danes ne boste slišali nič preveč tehničnega, ampak predvsem življenjskega, ravno zato, da ta širša okolica sliši tisto, kar je za njih pomembno. Tako da, glejte, ko enkrat vemo, kaj je spletni kriminal, rekli smo prekršek, kaznivo dejanje, vemo, da je to takoj zanimivo za neke ljudi, ki imajo ta kriminalna nagnjenja. Ampak zakaj je tako pogost? To je bistvo. Pogost je pa zato, ker je splet kriminalcem ponudil daleč največji bazen potencialnih žrtev.
če se čisto enostavno fokusiramo na nek splošni kriminal, oseba, ki ima mogoče težave z mamili, če rečemo, da je narkoman, on bo pripravljen mogoče v lokalni skupnosti oropati neko trgovino, mogoče vdreti v neko stanovanje, pobrati neke stvari, ampak ga relativno hitro policija najde. Ne? Še najbolj razviti kriminalci, kriminalne skupine, slišali ste za skupino Pink Panther, delajo v nekih določenih območjih, a je to Zahodna Evropa ali se preselijo v Ameriko, nikakor pa ne delujejo povsod po svetu. Ne? Za razliko od spletnega kriminala, ki nam pa praktično čez noč ponudi nek ogromen bazen žrtev. Verjemte, včeraj je imel kolega Metod Pletiše zanimivo predavanje na temo puščanja digitalnih sledi. Kolikorkoli se skrivamo, poskušamo zabrisati naše sledi, še vedno jih puščamo. Nenazadnje, če iz službenega maila pošiljate nekomu neko informacijo, ta mail nekje ostane zapisan. In tisti, ki se ukvarjamo z prepoznavanjem digitalnih sledi v spletnem prostoru, imamo tako skripte kot specialna orodja, kot tudi platforme, ki nam znajo indeksirati ne samo po klasičnem spletu, tudi po deep webu in dark webu in nam pošiljati podatke oziroma neko digitalno vsebino osebe, katero targetiramo. Pa niti ni nujno, ne za zadnje, ne, da je to oseba, lahko je firma. Veste, eden izmed takih brskalnikov je Hunter.io, hunter.io. Po predavanju, če boste imeli čas, poskušajte vnesti svojo domeno in boste videli, koliko aktualnih e-mail naslovov ven vrže. Torej, neodvisno od tega, ste vi mikropodjetje, malo podjetje, srednjo ali neko največje. Preprosto vnesite mercator.si, hitro boste videli, koliko e-mailov uslužbencev iz Mercatorja lahko dobite. Lahko je to elektrodistribucija, lahko je to, če želite, go.si, neka državna institucija. Kaj želim reči? Ko imamo enkrat tako velik bazen e-mailov, pomeni, da imamo tako velik bazen potencialnih žrtev. Danes sodobni heker ne potrebuje v prvem imenu vašega gesla, ker ga bo dobil s pomočjo tistega e-maila, katerega je našel preko dotične strani, lahko rečemo preko Hunterja. Tisto, kar pa je za vas zelo pomembno, je pa mogoče na tem slajdu ta levi del, te prve 4 vrste kibernetskega ali spletnega kriminala. Tole je vir slovenske policije in pa Europola. Ampak poglejte, prvi levi listič, lažno predstavljanje, torej lažno predstavljanje z SMS-i ali glasovno lažno predstavljanje. Dajmo to čisto enostavno poimenovati phishing oziroma ribarjenje. To ste večinoma vsi slišali. In to je tisti prvi največji vektor napada, katerega hekerji v 21. stoletju koristimo. Mi smo že zdavnaj ugotovili, da ni potrebno uporabljati naprednih tehničnih metod, da bi veliko večino žrtev, če smem tako pod navednicami reči, preslepili. Zakaj? Če se vrši napad na neko inštitucijo, ki je lahko v kritični infrastrukturi, lahko je to energetski sektor, lahko je to zdravstvo, se vrši po navadi iz 2 razlogov. Eno je politična motivacija in tu država, ki vrši napad, seveda ima za sabo tako skupino ljudi, ki to zna tehnično izvesti. Drugi način je lahko, da nekdo želi za to državo vohuniti, da imajo neke obveščevalne skupnosti željo po podatkih. Tudi te znajo s tehničnimi metodami priti do večine podatkov. Ampak vse ostalo, veste, privat subjekti, družbe, fizične osebe, pa niso tako interesantne tarče, da bi se mi poskušali truditi dneve in dneve in tehnično tarčo prelisičiti. Najbolj pogosta in najbolj hitra metoda je metoda socialnega inženiringa, ki se imenuje phishing. In zato sem jo postavil tule na prvo mesto. Na phishing je dejansko vse potem naprej vezano. Ko enkrat s phishingom prelisičimo neko osebo, uspemo dobiti njeno poverilnico, bom tudi povedal na kak način, dejansko tistega trenutka naprej
lahko izvajamo vse to, kar je ostalega naprej. Torej, lahko izvajamo goljufijo s kompromitiranim računom direktorja podjetja, lahko izvedemo poneverbo računov, lahko se lažno predstavljamo kot neka lažna banka in tako naprej. Tule desno, kar je rdečega in zelenega, so potem bolj, dajmo reči, fizično motivirane ali pa privat motivirani napadi, torej razne ljubezenske prevare, kraje osebnih podatkov, naložbene prevare. Danes se ne bomo spuščali v te zadeve, ker je namen ozavestiti družbe, podjetja. Mogoče vse v stavku dveh, naložbena prevara bi pomenila, če na spletu najdete neko podjetje, ki se ukvarja s kriptovalutami in vam lažno prodaja neke tabele za tako imenovane kriptovalute, na podlagi katerih lažno prikazujejo rast in vas potem prepričajo, da investirate denar v to. Ta denar poberejo in jih ne vidite več. Kraja osebnih podatkov. Ne vem, če ste včeraj poslušali Dnevnik, s temi boni, ki so namenjeni turizmu, se s pomočjo kraje osebnih podatkov že preprodaja oziroma se šušmari. Dobim vaše osebne podatke, število davčno številko, ime, priimek, nekje na netu pustite mogoče osebno izkaznico in s pomočjo teh podatkov lahko na vaše ime koristim bone. Ljubezenske prevare, tu ne bi izgubljali preveč besed. Žrtev je že v Sloveniji na tisoče in ne na stotine. Ponavadi so to osebe v zrelih letih, obeh spolov, osebe, ki mogoče nimajo nekega večjega predznanja v računalništvu ali pa osebe, ki so emocionalno v danem momentu labilne. Če pogledamo tale slajd, ki nam pravi, da phishing napadi predstavljajo vedno večji delež med obravnavanimi incidenti v letu 2021. To raziskavo so naredili naši kolegi iz SICERTA. Poglejte, dobri 2/3 incidentov predstavljajo različne oblike spletnih goljufij, med katerimi najbolj izstopajo phishing napadi. Opazen je tudi izjemen porast v številu investicijskih in direktorskih prevar, pri čemer je največji znesek oškodovanja v 2020 znašal 155.000 evrov. Povprečno oškodovanje naj bi bilo 1400 evrov za oškodovanje prek spletnih nakupov, 10.000 evrov odkupnina za dešifriranje podatkov, 20.000 evrov izguba pri investicijskih goljufijah in pa 19.000 izguba pri vrivanju v poslovno komunikacijo. Glejte, to so uradni podatki. Jaz bom pa danes do vas zelo iskren. V poslu, katerega opravljam, se dnevno srečujem, torej smo v prvih bojnih linijah in se dnevno srečujemo z vsemi temi napadi. Iz prakse vam lahko povem, da je mogoče 10% napadov uradno prijavljenih. In seveda kolegi iz SICERTA lahko statistiko izvajajo iz tistega, kar je uradno prijavljeno. Ampak jaz že danes vem, tudi nekateri, ki me danes poslušate, iz prve roke veste, da recimo oškodovanje ni bilo 155.000 evrov. Mi smo pred 2 tedni imeli klienta, ki ima oškodovanje za več kot 500.000 evrov. Slab mesec nazaj tudi okrog 500.000. Mogoče 2 meseca nazaj milijonsko oškodovanje. Skratka, tisti, ki so zares oškodovani, niti ne upajo zadeve uradno prijaviti. Pot je sicer ta, da tudi mi spodbujamo, da se zadevo prijavi na SICERT in pa na policijo, ampak jaz povsem razumem klienta. Če reče, če bom to prijavil, bom prišel v medije, ko pridem v medije, ima to že negativno konotacijo za moje poslovanje. Tako da, zakaj govorim o teh številkah? Govorim zato, da boste predvsem na nadaljevanju, ko se bomo pogovarjali o investicijah v neko sodobno kibernetsko varnost, znali mogoče pretehtati na res neko oceno tveganja, ker nažalost vsi smatramo informatiko ali informacijsko kibernetsko varnost kot strošek v družbi, dejansko pa moramo to dojemati kot investicijo. Tisti, ki po domače rečeno šparajo na kibernetski varnosti, v primeru enega napada zgubijo vse prihranke za 20 let nazaj. Tako da, to je treba biti zelo
zelo pozoren, ko govorimo o nekem načinu poskušati prihraniti denar na račun kibernetske varnosti. Včeraj, ko sem pripravljal tele slajde za vas, sem prvo stvar, ki sem vtipkal, sem napisal kibernetski napadi v februarju. Želel sem dobiti slovenske indekse. Zakaj? Zato, da se mogoče ne bi preveč fokusiral na tujino, pa ne nazadnje mi je tudi enega tujega vrglo. Glejte, tile 4 članki so bili tisti članki, ki smo jih kot prve videli. 8.2. kibernetski napad na medijsko hišo ProPlus. Vir je slovenski Sicert. Drugi je bil, mislim, da iz časnika Dnevnik ali Delo, kjer naslov pravi: hekerji napadli tudi A1 Hrvaška, zahtevajo 437.000 evrov v kriptokovancih. Tretji, ki je bil sicer od januarja, ampak se je v februarju ponavljal, je v Ukrajini obsežen kibernetski napad na vlado. Če pogledamo tega zadnjega, tega sem našel v Financah. Tarča kibernetskih napadov so podjetja s šibko zaščito. Torej, lastniki majhnih in srednje velikih podjetij so pogosto mnenja, da je njihovo podjetje zaradi svoje majhnosti za kibernetske napadalce nezanimivo. A resnična slika utegne biti ravno obratna. Napadalci prežijo na ranljive sisteme in napadejo vsakogar, ki jim to omogoči. Pazite, ta dikcija je najbolj pomembna. Mala in srednje velika podjetja so pogosta tarča ravno zaradi slabše ozaveščenosti o pomembnosti informacijske varnosti. In če se zdaj vrnem, čisto hipotetično, ne bomo špekulirali ne o A1, ne o ProPlusu, ne o kateri drugi firmi, ampak bomo čisto skozi oči napadalca pogledali, kako bi jaz kot heker izvršil nek napad. Moj laptop je zaseden, zato bom vzel kar telefon v roke. In če se lotim hipotetično neke firme, ki ne rabi biti ProPlus, lahko je RTV Slo, lahko je pa ne nazadnje Telekom.si. Če grem v klasičen iskalnik na mobilni napravi, vtipkam domeno te družbe, mi vrže vsaj 20-30 e-mail naslovov. Angelca.malnar, afna, pop-tv.si. Lahko je poldemalnar@telekom.si. In če si še sposodim ta Hunter, katerega sem prej omenjal, dobim v hipu lahko 100 e-mail naslovov. Kaj mi pomenijo ti e-mail naslovi? Torej, mene ta trenutek niti ne zanima, kakšna so gesla teh uporabnikov, še manj pa me zanima, a je to PopTV, RTV Slo ali Telekom. Zanima me samo to, da v relativno kratkem času uspem kriptirati neko delovno postajo. Torej, ta trenutek, ko sem dobil te e-mail naslove, izvedem tako imenovano OSINT poizvedovanje, to je kratica za Open Source Intelligence, kjer dobimo nek nabor informacij o družbi, na katero bomo izvršili napad. Relativno hitro tudi ugotovimo, a so te firme uporabniki Windows sistemov, a so na Linux sistemih, a imajo on-prem rešitve, a so kakšne cloud rešitve. In poglejte hipotetično izvedbo napada na, PopTV. Napišem na vse te e-mail naslove z neko zakupljeno domeno, ki je zelo podobna. Če smo, recimo Elektro-Primorske, bom zakupil domeno Eletkro Primorske, torej T in K bom zamenjal, to domeno bom na tržišču dobil za 9 evrov. Verjemite mi, 95% prejemnikov tega maila ne bo ločilo med elektro ali eletkro, ker enostavno zaznavanje ni tako hitro, kot je delo, katerega upravljamo. Vem, da uporabljate Office 365 spletno stran in vse, kar moram narediti, je, da skloniram Office 365 prijavno okno na svoj strežnik. Lahko celo brezplačno na spletu dobim tak strežnik, ampak recimo, da imam nek svoj strežnik. Na tem strežniku naredim klon Office 365 in pošljem na vseh teh 100 e-mail naslovov. Zdaj, če je tarča,
A1, Telekom ali ProPlus, pomeni, da bo 100 ljudi iz ProPlusa dobilo moj e-mail. Od teh 100 ljudi je zagotovo nekdo ali v financah ali v marketingu, ki je v tistem trenutku toliko zaposlen, da ko bo to sliko videl, da je potrebno podaljšati Office 365 licenco, bo zato, da čim prej zadevo spravi naprej, vnesel svoje uporabniško ime in geslo. Ko bo pritisnil tipko Finish, bo uporabniško ime in geslo poslal na moj strežnik, na klonirani strežnik. Pojavilo se mu bo pogovorno okno, kjer se mu bo sistem zahvalil za podaljšanje licence in mu dovolil, da naprej dela. Torej, jaz kot uporabnik bom vesel, v tistem danem trenutku bom dejansko svoje delo naprej opravljal, ne vem pa, da sem uporabniško ime in geslo plasiral nekemu napadalcu. In od tistega trenutka naprej ste vi moja tarča. Torej, ko pa imam vaše uporabniško ime in geslo, pa jaz lahko berem vaše maile na cloudu, lahko vaše maile celo odprem vašo PDF fakturo, odprem jo lahko v Wordu, spremenim TRR in pošljem stranki, kateri ste vi imeli namen to poslati. To vam govorim iz prve roke, ker s tem se srečujemo v Sloveniji. Torej, stranka, ki je s pomočjo phishing napada bila potem posledično žrtev tiste druge ikonice, ki sem jo danes kazal, tako imenovane direktorske prevare, je bila žrtev na tak način, da sem uspel priti do uporabniškega imena in gesla financarke v enem podjetju in v imenu tega podjetja poslal drugemu podjetju fakturo. Predstavljajte si, če ste vi slovensko podjetje, pošljete Italijanu fakturo, Italijan to fakturo plača, vi niti ne veste, to je šlo na nek TRR na Škotskem, prek denarnih mul se je denar že razlil okrog, šele takrat pa vi ugotovite, da je bil on žrtev direktorske prevare. Potem se začnejo ti zoprni postopki. Kontaktira vas, reče, lejte, jaz sem vam nakazal, vi rečete, nisi nakazal, nekdo je vmes nekaj prestregel. Tu se potem gremo mačke in miši, vedno lovimo, kdo je zakaj kriv. Ampak bistvo vsega je, da denar ste izgubili. Poglejte še en korak naprej. Se pravi, če ste vi zdaj, ne vem, medijska hiša ABC DO. Ko imam uporabniško ime in geslo od enega izmed uporabnikov, skozi njegov računalnik lahko spravim neko skripto, lahko je to PowerShell skripta, ki je namenjena, lahko je tipa Mimikatz in je namenjena lateralnemu gibanju po vaši infrastrukturi, kraji vaših podatkov, pošiljanju podatkov meni kot napadalcu in na koncu, ko vse podatke dobim, tudi zaklepanju vaših računalnikov. Verjemite mi, da ta skripta ni en dan v sistemu. Taka skripta je mesec, 2, 3, lahko pol leta not, pa niti ne veste. Ne veste zato, ker uporabljate klasična orodja za varovanje. To je ponavadi firewall in pa kak osnovni antivirusni program. In zdaj, če si predstavljamo, da je ta skripta prišla v infrastrukturo neke medijske hiše in se je lateralno gibala od uporabnika do uporabnika, pobirala podatke, pošiljala vse te podatke napadalcu, vi pa ste odgovorni, da po GDPR-ju te podatke varujete, pa niti ne veste, da gredo ven, in se potem napadalec po 2 mesecih odloči, ko reče, te skripte so povsod tudi na backupih, zdaj bom pa med 2. in 3. uro po noči zakriptiral vse delovne postaje. Torej, tu govorimo o nekaj minutah časa, ko se zakriptira vse. Tu potem pomoči ni. Velikrat slišim, verjemite, dnevno hodim okrog in potem se pogovarjamo, ja, imamo backupe. Lejte, backupi skoraj nikoli v takem primeru ne pomagajo. Backup je star 1 mesec, skripta je noter 2 meseca, tudi backupi vprašanje, kaki so. Veliko primerov pa doživimo izkušnjo, da backupi niso offline in nam niti ne pomagajo potem. V takem primeru, ne glede na to, ali imate okuženih 5 računalnikov ali 500, je postopek vedno isti. Ko pridemo na teren, ugasnemo vse, že prej ugasnete delovne postaje, izvajamo vulnerability teste, varnostne preglede na vsaki mašini posebej. Gremo od najbolj pomembnih do najmanj pomembnih. Ko mašino očistimo, jo vklopimo v mreže, eno po eno. In zdaj, če si predstavljate, da ste firma, ki je imela okuženih 100 mašin, od tega polovico v proizvodni, ali v prodaji, če se z malo prodajo ukvarjate, 1 teden do 2 tedna morate računati, da vsi postopki stojijo. Torej, uslužbenci ne morejo normalno delati.
vi kot lastnik podjetja s tem dolžan plačati dopust ali plačati šiht po domače rečeno, ne glede na to, a je on v službi ali ne, ker ni njegova napaka, da je prišel, da so vam kompromitirali sistem. In ko je sistem kriptiran in ga en teden rešujemo, potem, ko po črto potegnemo, pridemo do tega, kar sem prej rekel. Ne. Če na varnosti šparamo, bomo 20-letne prihranke porabili samo pri enem napadu. Ker potem ni več samo tisti neposredni strošek ali plačilo odkupne kode, odkupnega dešifriranega ključa, ki je, morate verjeti, tudi zelo vprašljiv. Včasih so bili spletni kriminalci džentlmeni, pa če so ti kaj zakriptirali, so ti tudi dali potem ključ proti plačilu. Zdaj imamo drug problem, da v bistvu ScriptKiddie kupi dešifrirani ključ, tako kot je na Hrvaškem, nima pa, torej kupi skripto za šifriranje, nima pa dešifriranega ključa in mu plačate in ostanete brez denarja in brez ključa. Če mu ne plačate, kličete Cyber Incident Response Team, ki vam bo pomagal. En delovni dan inženirja je od 700 do 1000 evrov, če imate 4 inženirje, je to na dnevni ravni 4000 evrov in spet v relativno hitrem času 50 000 evrov, da vzpostavimo stanje, kakršno bi moralo biti. Potem so pa tu še ostali posredni stroški, kot sem rekel, plače zaposlenim, ne vem, marketing in tako naprej. Skratka, če povzamem, da ne bom prekoračil ta moj namenjeni čas. Jaz sem vam poskušal na zelo praktičen način in zelo človeško razložiti, kako enostavno mi lahko kompromitiramo vsa ta omrežja. In na koncu, ko rečemo, kaj za vraga pa naj naredim, poslovati moram digitalno, sej država, sej Evropa, sej cel svet spodbuja digitalizacijo. Kako naj se pa potem zaščitim? Tu poznamo v bistvu 3 segmente zaščite. Prvi segment so ljudje, kjer moramo z izobraževanjem, ozaveščanjem, testiranjem odziva na vse te napade nekako spodbujati ljudi, da se znajo odgovorno obnašati. Drugi segment so procesi, kako imate informacijsko varnost obravnavano v podjetju, kdo pri vas kaj dela, kakšne pravice ima. Jaz se velikokrat srečujem posebej z malimi ali pa srednjimi firmami, kjer je lastnik podjetja, direktor podjetja in je zelo velik strokovnjak na področju kovinostrugarstva, ni pa IT geek in želi imeti dostop do vseh strežnikov in ravno on je idealna tarča, zato mora biti procesi dodelani. Tehnološko smo pa mi tisti, ki vam pa znamo zadeve postaviti. Torej, pomagati pri posodabljanju programov, upravljanju naprav, detekciji vdorov na napravah in tako naprej. Torej, tisto, kar mi znamo narediti, stroka, znamo tehnično zadeve postaviti na zavidljivo visok nivo, postaviti tehnično infrastrukturo tako, kot je treba in vam predati znanje, da vi kot uporabniki znate spremljati, kaj je tisto, kar je za vas najbolj pomembno in kaj ne. In mogoče čisto za konec, verjemite, da zdaj, leta 2022, upati, da imate adekvatno zaščito z antivirusnim programom in pa neko požarno pregrado in da ne boste žrtev napada, je iluzorno. To je tako, kot če imate doma protivlomna vrata z večtočkovnim zaklepanjem, ključ ste pustili pa pod predpražnikom. Ker antivirusni program ne bo odkril napadalca, če je napadalec uspel pridobiti vaše uporabniško ime in geslo. V tem neki sodobni kibernetski varnosti to rešujemo na tak način, kot vidite na tej šabloni. Se pravi, klasične antivirusne programe že dolgo časa menjamo z XDR orodji, torej z nekimi Extended Endpoint Detection and Response orodji, kjer poskušamo integrirati antivirusne programe naslednje generacije, torej antivirusne programe, ki delujejo s pomočjo umetne inteligence. Poskušamo integrirati neko network analitiko, ki zna, če tudi že nekdo vstopi k vam, vedeti, ali se po vaši infrastrukturi kdo še premika, ali vam bo okužil še druge računalnike. Zna s pomočjo user behavior analitike ugotoviti, da ste to res vi, ali je to nekdo iz Bangladeša, ki se z vašim geslom prijavlja. Veliko teh postopkov potem avtomatiziramo in tisto, kar je najpomembnejše v tej spodnji vrstici 24/7, dejansko največje družbe, ki se s tem ukvarjamo, suportiramo svoje kliente 24/7. Torej,
Ko pride do kibernetskega napada, pride ponavadi po noči, ne takrat, ko ste vi v službi, naši dežurni kibernetski strokovnjaki te grožnje prestrežajo v vašem imenu, se aktivno odzovejo, sanirajo zadevo in vi, ko pridete zjutraj v službo, nimate več potem težav z klicanjem policije oziroma nekih drugih inštitucij in prijavo škode, temveč svoj posel normalno naprej odpravljate, zato ker je za kibernetsko varnost poskrbela ekipa izkušenih strokovnjakov. Moje osebno mnenje v minuti, kaj so prednosti takih kvalitetnih zaščit, zagotovo zajem in obravnava vseh varnostno relevantnih dogodkov, ransomwareov, makrojev in to na tem najvišjem nivoju. Zakaj? Zato, ker tako kot pulmolog skrbi samo za pljuča, tako tudi strokovnjak za kibernetsko varnost skrbi samo za zaščito kibernetskih napadov in zato se izredno hitro in učinkovito odziva na vse te dogodke. Omejitev škode, ne vem, razna forenzika, statična, dinamična analiza, to so vse te prednosti, katere mi potem znamo narediti v primeru, da ste žrtev nekega napada z namenom, da pospešimo sanacijo nekih začetih dogodkov. Jaz bi tu moje pol ure zaključil. Mogoče bi čisto za konec samo še pokazal par slikic, da vidite, kako imamo v Telekomu Slovenije operativne postopke speljane oziroma kako sploh izgledajo ti naši prostori. Tako da tule levo lahko vidite tako imenovani SOC oziroma Security Operations Center. To je cel kup enih monitorjev, kjer varnostni analitiki 24/7 spremljajo. Vidite, gor levo je Slovenski avtocestni križ, potem je dol energetika, razne telekomunikacije, desno so srednja in velika slovenska podjetja, ki jih varujemo. Spodaj so razni sandboxi, strežniški sistemi in razni warm roomi, kjer načrtujemo zaščite in tako naprej. Skratka, tule bi se jaz poslovil s tem mojim delom in pozval Mojca vse slušatelje, da postavijo kako vprašanje, če ga imajo. Če sem bil pa zadosti izčrpen, pa tudi v redu. Lepa hvala. Mojca, ne slišimo te, mislim, da imaš mikrofon izklopljen. Ja, res je, Dalibor, hvala. Tako vneto sem odgovarjala na vprašanja današnjih udeležencev, da sem pozabila, da je potrebno priklopiti mikrofon. Kar sem povedala v delu, ko me niste uspeli slišati, je to, da je prišlo kar nekaj vprašanj udeležencev na temo tega, ali bo posnetek današnjega spletnega seminarja in gradiva, torej prezentacijo, ki si jo Dalibor ravnokar predstavil in odpredaval, možno dobiti tudi po današnjem srečanju. Seveda, v prihodnjih dneh boste prejeli mail s povezavo na posnetek današnjega srečanja in pa tudi Daliborjevo prezentacijo. Če pa se sedaj vrnem na konkretna vprašanja, pa je eno od vprašanj gospoda Roka in sicer zanima me, kakšna je periodičnost posodabljanja vaših modemov, naprimer inboxov, V60U in tako dalje z novimi popravki, varnostnimi popravki. Periodičnost ni odvisna od naših terminov, ampak od takrat, ko so popravki pripravljeni. Če govorimo o nekih operacijskih sistemih, za katere mi popravke ne izvajamo, potem takrat, ko so objavljeni, zato uporabljamo določena orodja, imenujemo jih Cyber Threat Intelligence orodja, ki že znajo mogoče par dni predno zadeva pride v svet, že napovedati, da bo nek popravek zunaj in to saniramo. Ko pa govorimo o naših produktih, tisto, kar mi razvijamo, pa izvajamo popravke pri vsaki opaženi anomaliji. Mi imamo ekipo oziroma tudi zunanje sodelavce, ki z očesa etičnega hekerja izvajajo varnostne preglede, poskušajo razbijati te sisteme in takoj, ko jo najdemo luknjo, izdelamo varnostni popravek in ga deployamo po mašinah.
Hvala, Dalibor. Naslednje vprašanje je: pozdravljeni, napadeni smo bili s kriptovirusom Phobos. Imate kakšno informacijo, kako dekriptirati podatke, ki so nam jih zakriptirali? Hvala za informacijo. Ja, v našem operativnem centru kibernetske varnosti, to je tisti center, ki ste prej na slikah videli, imamo ekipo, ki s pomočjo MISP sistemov, s pomočjo CERT-ov mednarodnih in s pomočjo naših frameworkov, ki se ukvarjajo s tovrstnimi zadevami, pridobiva v realnem času dešifrirne ključe. Kaj pomeni v realnem času? Ko FBI razvije dešifrirni ključ ali pa ga ujame kriminalno skupino, dešifrirni ključ plasira po teh sistemih, mi te ključe prejmemo in potem z njimi odklepamo razne kriptirane datoteke. V vašem primeru bi moral dobiti na disku datoteko, jo dati v naš operativni center in poskušati s ključi. Torej, ne glede na to, da je ime kriptovirusa tako, ki se pojavlja zelo pogosto, je lahko znotraj tega vašega kriptovirusa spremenjen 1 ali 2 bita in zgodbo obrne na glavo. Tako da v vašem primeru priporočam, da me kontaktirate na e-mail in se dogovorimo, da prevzamemo ta disk in ga poskušamo z dešifrirnimi ključi, teh je na tisoče, odkleniti v našem laboratoriju. Hvala, Dalibor. Naslednje je: kaj priporočate, da naredimo za ozaveščanje naših zaposlenih glede informacijske varnosti? Najbolj pomembna stvar je periodičnost, se pravi ta amplituda. Če organizirate izobraževanje, neko ozaveščevalno, ne bo zadost, če to ne boste vse skozi ponavljali. Tako jaz kot kolegi, ki so danes, jih je kar nekaj tu iz naše stroke, zelo dobro vemo, da če boste naročili en sistemski varnostni pregled ali pa izvedbo enega testiranja socialnega inženiringa in potem nič naprej delali, to ne bo zadost. Ampak tista prva pot, ki bi bila, je vedno, ko govorimo o ozaveščanju, je ta, da najamete družbo, ki vam bo izvršila kontroliran poskus kibernetskega napada oziroma izvedla nek varnostni pregled ali pa testiranje s pomočjo socialnega inženiringa. Teh testiranj poznamo malo morje. Recimo, ravno te dni smo izvajali pri eni večji slovenski družbi na več načinov socialni inženiring. Prvo smo klonirali strežnik, pošiljali maile, tu smo ugotovili, da se je več kot pol ljudi ujelo, potem smo izvajali tako imenovani phishing, kjer s pomočjo klicev pridobimo verbalno uporabniška imena in gesla uporabnikov. Potem smo izvajali tako imenovani tailgating, kjer pridemo strokovnjaki na dogovorjen teren, pa vse imamo specialne USB ključke, uporabnika prepričamo, da nas spusti v pisarno, zlažemo se, da smo neki serviseri, potisnemo ključ v njegov računalnik in računalnik okužimo. Skratka, to so tisti prvi prijemi. Na podlagi teh prijemov vam izdelamo poročilo, da zelo dobro veste, kako ranljivi ste, da zelo dobro veste, kako so vaši uslužbenci dojemljivi na tovrstne napade. In ko to imamo, pripravimo skupaj program izobraževanja. In ponavadi je to izobraževanje izvedeno recimo danes, potem v roku enega tedna malo ponovno kaj testiramo, mogoče čez en mesec ponovimo nek testni napad in spodbujamo uporabnike, da so čim bolj ozaveščeni. Seveda je pa smiselno, da imate pa tudi tehnično zaščito na nivoju. Veste, če ne bo neke pametne tehnične zaščite, če boste se ščitili samo z navadnim antivirusnim programom, to ne bo zadost. V teh časih zagotovo ne. Dalibor, hvala. Naslednje vprašanje je: ali mislite, da je z vidika varnosti smiselno, da so vsi IT sistemi vključeni v isto Windows domeno? Odvisno, s čim se ukvarjate. Če se ukvarjate s kritično infrastrukturo, ne. Se pravi, če imate pa neko srednjo ali manjšo družbo, pa to ni nek faktor, ki bi vam lahko kakorkoli
omejeval vaše delo. Zagotovo, se pravim, zdaj ne vem, s čim se oseba ukvarja, ampak če se ukvarjate, ne vem, z energetiko, če me sprašujete, ali je za nuklearno elektrarno Krško smiselno, je odgovor zagotovo ne, ker varnostni sistemi oziroma tisti sistemi, ki morajo biti najbolj varni, imajo ločeno segmentirano omrežje, ponavadi celo drugo domeno in pa nimajo dejansko nobenega dostopa do svetovnega spleta. Hvala, Dalibor. Mogoče predlagam, da gospod ali gospa, ki je zastavila vprašanje, dodatno še napiše, iz katere branže prihaja, pa bomo mogoče lahko lažje ali bolj podrobno odgovorili. Ja, ali pa če me kasneje kontaktira, zdaj težko, se pravim, to je od primera do primera odvisno, ne? Tako. Naslednje vprašanje je, na kakšen način organizirati arhiviranje podatkov za lažji restore v primeru kriptiranih virusov. Je pametno arhivirati celotne virtualne strežnike ali je bolje imeti hladne backupe pomembnih datotek? Jaz bom zelo iskren, pa upam, da mi ne boste zamerili. Računati na backupe v kakršnemkoli smislu pri kibernetskem napadu ne gre. Ne? Prvenstveno imeti backupe pa dvigati računalnike iz restora je bilo smiselno pred leti. Se pravi, takrat, ko ste rekli, imam doma Exchange strežnik, če mi procesor umre ali pa če se mi kaj skvari, bom iz restora dvignil. Računati na to, da boste firmo rešili samo z backupi, lejte, PopTV jih je imel, a ne, pa vidimo, kje smo, pa ne samo PopTV, vse te slovenske firme, ki so bile napadene. Torej, lejte, če imate vi backupirane zadeve, namen backupa, torej napadalec, če vas bom jaz napadel, kot sem rekel, bom skripto plasiral k vam že danes, napadel vas bom čez 2 meseca, to pomeni, da so vaši backupi že okuženi. Se pravi, vi, če backupirate nekaj za 1 mesec nazaj, tudi če boste iz backupa dvigoval, boste imeli okužene sisteme. Tle prvenstveno razmišljajte, jaz vam sicer povedal, kak je sistem backupiranja, ampak tisto, kar je bistveno bolj smiselno danes razmišljati, je to, da imate napredno kibernetsko zaščito. Se pravi, da ne pride da kriptovirus ne more lateralno lezti po vaši infrastrukturi. Torej, imeti, tako kot sem prej pokazal, mi recimo v veliki večini primerov naših klientov, naših strank ščitimo na tisti način, kot sem vam pokazal. Se pravi, mi stranki namesto antivirusa sploh več ne prodajamo antivirusov, če res stranka eksplicitno to ne želi. Ampak ji prodamo XDR orodje, ki ima v enemu klientu že 7 orodij. In to je network analitika, user behavior analitika, deception, honeypoti, sandbox in tako naprej. In tak sistem zna prepoznati napad v vhodu v vašo firmo. Torej, prvi računalnik, če bo to gospa Tončka, ki bo okužena, bomo to prepoznali tam. V 3 do 4 minutah izvedli postopek triaže in ob 3 zjutraj bomo to delovno postajo izolirali. To pomeni, da se dejansko kriptovirus sploh ne bo mogel premikati naprej, da bi prišel. Če pa že izvajate, mislim, ne če že, backup je potrebno izvajati, jih pa pač izvajate na način, da backupirate, čim več kot lahko backupirate in vedno bodite pozorni, da imate vsaj 2, če ne 3 offline backupe. Se pravi, ko zadevo backupirate, jo dajte na nek drug medij in jo spravite v nek drug prostor. Ker velikokrat se zgodi, mi smo imeli primer 2 meseca nazaj, ko je firma imela 5 backupov, pa vsi so bili online. Vsi so bili neuporabni. Skratka, tudi enega ni bilo od 5, ki bi lahko kakorkoli nam pomagali. Hvala, Dalibor. Gospa, ki je zastavila prejšnje vprašanje, glede Windows domene, je zapisala, da prihajajo iz področja zasebnega varovanja. Bi na tem mestu kaj dodal ali raje posredujemo mail, pa se govorite po mailu? Bi raje, gre za delikatno zadevo, bi raje na ta način. 1 na 1, ja. Prav. Hvala, da se bomo čim bolj držali današnje obljubljene časovnice. Predlagam, da odgovoriva še na zadnje vprašanje, in sicer je to,
kakšni podatki so najbolj zanimivi za kiberkriminalce? Vsi podatki. Odvisno spet od branže. Lejte, precej malo, kakorkoli se vam zdi, da so to targetirani napadi. Je izredno malo takih napadov, ko napadalec že v osnovi ve, kaj hoče od firme. Lejte, če imam jaz 1000 e-mail naslovov in honorarno napadam firme, je moja naloga od teh 1000 okužiti 10%, torej 100 računalnikov in od 100 računalnikov iz 10% dobiti denar. In se potem ne ukvarjam toliko s temi podatki, kot se ukvarjam s tem, da kriptiram računalnike. Ko pa govorimo, kateri podatki so pomembni, vedno se obešamo na baze, ki imajo podatke o strankah. Torej, kdo je vaša stranka? Je to fizična oseba? Je to nek poslovni subjekt? Davčne številke, če imate v bazah kakšne bančne kartice, so zelo pomembne. Potem, če ste podjetje, ki delujete z dobavitelji in s kupci, tisto, kar nas zanima, so vstopne cene, torej nabavne cene artiklov, ki jih prodajate, in potem prodajne cene. Iz tega se dobi razlika v ceni, katero lahko vaši konkurenci potem prodajamo z namenom, da se lahko vaša konkurenca pogaja za nabavne cene pri dobavitelju. Če ste vi firma, ki prodajate Head & Shoulders šampone, in če vemo, da jih nabavljate po 1 evro in to prodamo vaši konkurenci, vaša konkurenca jih kupuje, vi kupujete po 1 evro, konkurenca po 1,20 €, je to izhodišče za pogajanje. Tako da pri takih subjektih je vedno pomembno, kdo so dobavitelji, kdo so kupci, kakšne so nabavne cene, kakšne so prodajne cene. Pri firmah, ki imajo spletne trgovine, so zanimivi podatki o vseh kupcih, vsi njihovi osebni podatki. Pri firmah, ki so vse bolj pogosto žrtev napadov in imajo intelektualno lastnino, se pa fokusiramo predvsem na njihovo intelektualno lastnino. Se pravi, če ste vi, zdaj sem izmislil Krapovič, bi mene zanimalo, kako po domače rečeno auspuh izdelujete, kateri materiali, v kakem razmerju, ker bi bilo to interesantno za vašo italijansko konkurenco, ki bi bila pripravljena plačati določeno vsoto za te podatke. Ja, Dalibor, najlepša hvala. Hvala za današnje predavanje. Hvala za izčrpne odgovore na vprašanja današnjih udeležencev. Jaz bi se na tem mestu zahvalila tudi vsem današnjim udeležencem za vaš čas in za vsa vprašanja, ki ste nam jih poslali. Vkolikor je kakšno vprašanje ostalo neodgovorjeno ali se vam porodi naknadno po današnjem srečanju, nam vprašanja lahko pošljete na poslovna.prodaja@telekom.si. Še enkrat hvala in upam, da se naslednjič vidimo v tako velikem številu. Hvala. Hvala vsem, srečno.